Ja. Malo je čuden na drugi strani v tem trenutku. Jaz bom začela s tem, kar bi zanimalo tudi mene in verjamem, da tudi vas. Skratka, prva stvar je verjetno kdaj in kako in zakaj. Par tednov nazaj sem dobila, ne bom rekla ponudbo, ampak priložnost, ker na to gledam kot priložnost. Bila sem presenečena ali pa šokirana, po mojem približno isto, ali pa vsaj toliko, kot ste bili, verjamem, da tudi vi, ko ste zvedeli. Tako da sem najprej rabila par dni, da predelam, kaj se je zgodilo oziroma kaj se mi ponuja, kakšna priložnost, in potem še par dni, da sem dejansko začela razmišljati o tem, ok, kaj pa če. Iskreno, bolj, ko sem razmišljala, manj razlogov sem imela za to, da rečem ne. Najprej sem morala razčistiti s tem, da je s tem moje novinarske zgodbe ali pa poti pač nepreklicno konec. To je dejstvo. Tako da sem rabila malo, da se s tem, da to razpucam v glavi in sem. Potem druga stvar je bila kompatibilnost s stranko oziroma s predsednikom oziroma z vrednotami, konceptom in tako naprej, ampak vam moram povedati, da tle nisem imela nobenih večjih težav. Tako da je bil odgovor praktično na dlani. Potem je bila pa najtežja stvar to, da sem nekako morala izbrati med strahom in pogumom, tako bom rekla. Ampak sem se odločila, da ne bom pustila strahu, da bo strah tisti, zaradi katerega bom rekla na koncu ne, ker so bile druge stvari vsebinske, zaradi katerih je prav, da rečem ja. In zbrala sem pogum. In mislim, da ta pogum se bo kazal tudi skozi kampanjo in nenazadnje upam, da tudi v Bruslju oziroma Strasbourgu, skratka na evropskem parketu. Zdaj, kar se vsebine tiče, bo moj fokus na mladih, zato ker se mi zdi prav, da jaz kot mlada, kot 30-letnica zastopam tiste, ki so po mojem prepričanju premalo zastopani v Evropskem parlamentu. Mislim, da je v trenutnem sklicu manj kot 100 poslancev mlajših od 40 let. In mislim, da je prav, da generacija, ta moja generacija, mlajša generacija, ki nekako izhaja iz Evrope in je zrasla za Evropo, tudi začne soustvarjati in soodločati in konec koncev tudi ustvarjati. In jaz sem prepričana, da bom to lahko. Mogoče še glede kampanje. Jaz ne bi rada gradila kampanje, kot se zdaj nakazuje strani določenih, bom rekla, strank, se pravi ideološko. Ne želim, da ideologija pride v ospredje pred ljudi in pred vsebino samo. Rada bi gradila na ljudeh. Vem, da se to sliši kot floskula, ampak dejansko tako mislim. In na tem, da ljudje postanejo uslišani, ker tudi po marsikakšni raziskavi se mi zdi, da je Evropa preveč oddaljena od ljudi oziroma od posameznika in jaz bi bila rada tista, ki ta vzorc začne spreminjati. Mislim, da je prav, da tudi v kampanji sami, da ne bom samo jaz tista, ki bom pametovala, bom rekla v narekovajih napolno pametovala ljudem, zakaj ravno jaz, ampak bi rada, da ljudje sami povejo tudi, zakaj ravno jaz. Rada bi slišala njihova mnenja in skratka jim dopovedala, da je njihov glas lahko slišan in da tudi bo slišan na evropskem parketu. Kar se tiče pričakovanj, ker vem, da vas to zanima, lahko rečem samo, da pričakujem vse najboljše ali pa vse najslabše, skratka vse. Na nobene ankete se ne zanašam oziroma nimajo nobenega vpliva in tudi niso imele nobenega vpliva pri kakršnikoli moji odločitvi. Odločitev gre izključno z vidika vsebine in koncepta, ker mi je bil predstavljen koncept strani predsednika oziroma premierja všeč in sem se odločila, da grem v to zgodbo in novim izzivom naproti in upam, da bom lahko od besed prešla tudi k dejanjem po 26. maju.